Modul 1. Javno nastopanje. 4. del. Tehnika ustvarjalec novega vedenja. Eden od ključnih procesov pri osebnostnem spreminjanju je premik iz stanja vizije v aktivnost. V nevrolingvističnem programiranju so v ta namen razvili tehniko imenovano ustvarjalec novega vedenja. Tehnika nam omogoča, da preizkusimo nove načine vedenja v mislih, še preden jih uporabimo v resničnem življenju. Tako imamo možnost oceniti naše vedenje in preveriti, ali bo v resnici primerno za nas. Tehniko lahko uporabljamo skoraj v vseh situacijah, ki zahtevajo osebno fleksibilnost. Tako lahko pridobimo neko novo vedenje ali pa izboljšamo neko naše že obstoječe vedenje. Tehnika vsebuje 3 zadeve. Prva je oblikovanje jasne vizualne predstave želenega vedenja, torej kako se želim obnašati. Druga stopnja je poistovetenje s to predstavo na čutnem nivoju in seveda ubesedenje kateregakoli manjkajočega ali potrebnega elementa. Ti 3 koraki so nato povezani v zanko, skozi katero se ustvarja premik od vizije, ki jo imamo, v aktivnost in tudi nazaj. Ogledali si bomo 2 postopka za izvedbo tehnike ustvarjalec novega vedenja. Prvi je osnovni postopek, kjer ne uporabljamo modela ali vzornika, drugi pa je postopek z uporabo modela vzornika. Demonstracija vsebuje osnovni postopek brez uporabe modela. Osnovni postopek brez uporabe modela ali vzornika. Prva točka. Pomislite na neko dejavnost ali situacijo, kjer bi želeli biti bolj uspešni. Poglejte sebe kot v kinu ali na televiziji, mogoče na odru. Kaj počnete v tej situaciji, kakšni ste bili v tej situaciji do sedaj? Predstavljajte si, da sebe gledate na filmu ali v gledališču. Tudi tokrat ste izjemno uspešni. Nekajkrat zavrtite film in vnašajte popravke. Kako stojite, kako sedite, kako govorite, kako se premikate, kakšen je izraz na vašem obrazu in tako dalje. 4. korak. Če ste zadovoljni s tem, kar ste videli in slišali, vstopite v film ali na oder in občutite, kako je, če to počnete. Zaznajte svoje občutke v telesu, zvok vašega glasu, ko govorite in kakšni so seveda odzivi ljudi, ki so v bližini. 5. korak. Predstavljajte si situacijo v bližnji prihodnosti, ko boste potrebovali to novo znanje. Na začetku se opazujte od daleč, se pravi na filmu, odru, nato pa vstopite v situacijo. Zaznajte, kakšen občutek je, ko to počnete v resnični situaciji. Na ta način boste pripravili možgane, da bojo imeli občutek, da so že šli uspešno skozi izbrano situacijo. In naslednjič, ko boste v tej situaciji, bo vaše vedenje boljše. Postopek z uporabo modela ali vzornika. Pomislite na neko dejavnost ali situacijo, kjer bi želeli biti bolj uspešni. Poglejte sebe kot v kinu, na televiziji ali na odru, kaj počnete in kakšni ste bili do sedaj v tej situaciji. Izberite si osebo, to bo vaš vzornik, za katero verjamete, da bi kvalitetno in lahkotno delovala v tej vaši situaciji. To je lahko oseba, ki jo osebno poznate, mogoče pa ste jo le videli v nekem drugem kontekstu ali situaciji, mogoče na televiziji ali kje drugje. Sedaj si v mislih predstavljate to osebo v vaši situaciji na vašem mestu. Zelo jasno opazujte njeno početje, kakor da jo gledate v kinu ali na televiziji ali na odru. Natančno opazujte, kako ta oseba sedi, stoji, se premika, opazujte njene geste, izraz na obrazu, predstavljajte si zvok glasu te osebe in kako se drugi odzivajo na to. Če sedaj menite, da bi vam to vedenje koristilo v tej vaši situaciji, ter da je dobro, ekološko za vas in ostale v tej situaciji, gremo na naslednji korak. Predstavljajte si sebe poleg te osebe in skopirajte to njeno znanje in sposobnosti nase. Bodite pozorni na minimalne spremembe, ki jih to novo znanje in nove sposobnosti, ta nov odnos in prepričanja do naloge naredi pri vaši drži telesa, izrazu na obrazu, načinu, kako gledate. Sedaj si predstavljajte, da gledate sebe na filmu, odru. Toda tokrat ste izjemno uspešni s tem novim znanjem, ker ste znanje skopirali od svojega vzornika.
Nekajkrat zavrtite ta film, predstavo in vnašajte potrebne popravke. Ko boste zadovoljni z novim vedenjem in ga želite imeti na razpolago v tej in tudi podobnih situacijah, vstopite v film, predstavo in občutite, kako je, če to počnete. Zaznajte občutke v telesu, zvok vašega glasu, ko govorite, in odzive ljudi, ki so v bližini. Predstavljajte si situacijo v bližnji prihodnosti, ko boste potrebovali to novo znanje. Najprej se opazujte od daleč, nato pa vstopite v situacijo. Zaznajte, kakšen občutek je, ko to počnete v resnični situaciji. Ponovno, ko bodo vaši možgani šli nekajkrat uspešno skozi izbrano situacijo, bodo tudi v realni situaciji delovali tako, kot bi vi želeli. Prikaz demonstracije tehnike ustvarjalec novega vedenja, osnovni postopek. Zdaj bova pa naredili tehniko ustvarjalec novega vedenja. Jaz te bom vodila skozi 5 korakov, enostavnih, ti pa v bistvu vse si predstavljaš zelo živo, probaš čim bolj natančno zvizualizirati, ker pri tej tehniki je seveda bistveno to, da se premaknemo iz stanja vizije v aktivnost. In tukaj bova se odločili za ustvarjalec novega vedenja na področju nastopanja, tako da boš v bistvu zvizualizirala, kako izgleda tvoj idealni nastop. Bistvo te tehnike je, da enkrat, ko v bistvu mi to stvar zelo podrobno zvizualiziramo, se potem pokaže, da smo tudi v resničnem življenju boljš nastopali, kakor bi pa mogoče drugače. Se pravi, zdaj si izbereš dejavnost oziroma situacijo, v kateri bi želela biti bolj uspešna. Javno nastopanje, tako. In zdaj si kar predstavljaj, da si šla ali v kino ali v gledališče in na filmskem platnu oziroma na odru vidiš Tito, kako nastopa. In kar opazuješ, kaj Tita počne, kakšna je bila do sedaj v tej situaciji. Kako stoji, kako hodi, kako govori, vse podrobnosti. In ko boš prišla do konca filma, mi kar povej. Zdaj bo pa naslednji korak, da si spet predstavljaš sebe, se pravi Tito, ki nastopa, s tem, da tokrat je Tita izjemno uspešna. Zelo dobro predava, uživa v predavanju in opazuješ, kako Tita zdaj stoji, kako se premika, kako govori, kakšen je izraz na obrazu. Vse najmanjše podrobnosti opazuješ. In sproti vnašaš popravke, kar se ti zdi, da bi ti lahko še dodatno koristilo. In ko zaključiš z ogledom filma, mi spet poveš. Super je? Ja, si zadovoljna s tem, kako zdaj ta tvoja predstava izgleda? Ja. Dobro. Potem greva pa na predzadnji korak že. In sicer,
Zdaj si predstavljaš, da vstopiš v to Tito, ki obvlada predavanje in pogledaš celotno situacijo skozi svoje lastne oči. Se pravi, Tita že ima to fantastično veščino javnega nastopanja, obvlada javno nastopanje in seveda predava publiki. Kakšen je občutek v telesu, ko tako nastopaš? Ja, dobro. Zdaj pa še zadnji korak. Predstavljaj si neko javno nastopanje v bližnji prihodnosti, neko konkretno situacijo, na katero se želiš pripraviti. In se najprej spet opazuješ od daleč. Se pravi, opazuješ Tito v tisti konkretni situaciji v bližnji prihodnosti, kako odlično nastopa, in potem vstopiš v njene čevlje in pogledaš situacijo skozi svoje oči. Moram reči, kar dobro. Je kar dober. Uživaš v občutkih, ki jih podoživljaš ob tem? Ja. Super. Si šla skozi oba procesa, se pravi opazovanje sebe in pa tudi situacija skozi lastne oči? Ja. Super. Si pripravljena na nastop? Ja.